Velikokrat ste zdaj uvesna že tudi povedali, novinar, pa sem bila tam, pa tam. V bistvu vaše življenjsko delo je bilo zelo prepleteno z novinarstvom, urednikovanjem, delali ste celo na televiziji. Kje vse ste bili? In vse to je prišlo vedno tako zaradi neke nuje. Ne? Jaz bi verjetno ostala učiteljica, profesorica, ker bi bilo to, ta poklic sem imela kar rada. Res je, da me je veliko časa stal, ker so otroci ugotovili, da se me da tudi prosti čas pobrati mi popoldne, ne. In smo imeli še instrukcije, pa smo izdajali šolski časopis. No, priznam, da so mi ob 30-letnici so mi številko poslali in so napisali o meni, ne. Brinje se imenuje. No, potem, ko sem pa končala fakulteto, bi pa morala iti nazaj učiti na Primorsko. In sicer menda so mi namenili takrat, da bi šla na učiteljišče v Koper. Potem pa sem jim pisala, da me snubi, kot se reče, televizija Ljubljana, ker so se takrat začele šolske televizijske oddaje. Naj bi se začele. In zdaj so čakali. In no, takrat, veste kaj, nekako smo se poznali med seboj tisti, ki smo mnogo hoteli. In na televiziji je rekel, ta je dala že vse razrede skozi, poučevanja bo pa najbolj vedela, njo vzemimo. In potem jaz povedala sem, ampak veste, jaz sem moderni sužen, mene je treba odplačati. Vi morate toliko in toliko denarja dati koprskemu kraju, drugače ne morem priti k vam. Jaz sem rekla, no, ta denar bom pa že dal, tako so me kupili. In potem sem šla delati novinarski tečaj. In sem postala urednica šolskih oddaj, ki pa so kot vse v šoli bile zelo kratkega veka. Samo meni je pa to koristilo, veste, ker jaz sem se naučila, kako se ravna s televizijo, kaj vse se lahko tam pove. In takrat so me poslali celo v Rim za teden dni na mednarodni tečaj v televiziji in sem bila neskončno ponosna. Pa ne zato, ker sem šla v Rim, ampak zato, ker so tam Japonci predvajali svojo oddajo o pajki in sem rekla, ampak naša je mnogo boljša. In mi je bilo zelo žal, da jo nimam s sabo, da bi jo tam zavrteli. Potem ste se še vseeno, tudi ko so te podaji ni bilo več, ste nekako še sodelovali s televizijo, podali ste se tudi v časopisne vode. Kje vam je bilo pa po tej novinarski plati najbolj všeč? Torej, televizijo sem imela rada, ampak bi me pa čisto izčrpala. Zaradi tega, ker mene je tako vleklo, toliko možnosti je bilo takrat. Recimo, lahko si naredil za novo leto, če kako letko sem naredila, tako da so potem film naredili, ne. Potem, ne samo, ker takrat niso vsega še snemali kot zdaj, takrat je šlo vse direktno, veste. Igralo se in gledalo se. In potem sem delala po Jakčevih grafikah. Naslov je bil Če portreti oživijo. Iz tega so tudi naredili film potem, ne. To je tako privlačno, je, veste. Zelo te pritegne, ne. In potem Puška in pero. Bila oddaja o Mateju Boru, Desanki Maksimovič, pa Dobriša Čosič. Torej, in potem sem seveda potovala in se pogovarjala in potem snemali, ne. To so recimo filmi. Potem krajše filme, pa itak, enkrat sem naredila takega otroškega, da so potem starši prišli nad me. Namreč, oni niso vedeli o tem plezalstvu, o hribih, to, kar sem imela zelo rada. In smo v Ljubljani na gradu na Šancah snemali recimo pol metra od tal, ampak seveda, on je visel na skalah tam. In ko so starši spoznali svoje otroke,
Jaz sem govorila fetamo po ulicah, ne. Jaz sem rekla, te si so najboljši. Pustili so se na šemit in potem smo šli. In pri meni osobi smo spravili policijo orode, kaj bi treba in drugič naprej. Je bilo zelo zanimivo, ampak res starši so se postrašili. Ta ženska je nora, se jih bo pobila. Tako se je počal, da je nekalo. Ne? Ja, ne, dosti zanimivih stvari je na televiziji, ampak če bi dolgo ostala tam, najbrž ne bi druge stvari več toliko pisala. Ne? Kaj pa potem ste, prej ste omenili, da ste bili pri kmečkem glasu? Ja, ampak iz televizije sem, šla sem pa zato, torej, tisto, da mi je olajšalo odhod, je bilo pa to, ker je zmanjkalo denarja za šolske oddaje. To za šolo vedno zmanjka in potem so me dali na zabavne mladinske. Tam je pa enkrat urednik po pravici rekel, veš kaj. Zato pa ti nimaš smisla. Ti take neumnosti narediš, prav da se še odrasli smejemo. Enkrat pravi neko jajce, veliko je prinesel tisti noter. In potem to jajce razbil in ven je prišla mačka. In tako sem zgubila to možnost. Jaz sem njenjela službo. Potem sem šla pa hrudni grud. No, to je bil pa cel svet odprt. Potem je tam denarje zmanjkalo, posod zmanjka vedno, celo življenje je bilo že to. Potem sem šla v pionirskemu domu, od tam pa k kmečkemu glasu. Tam sem bila, tam bi bila najbrž potem do upokojitve, takrat naša družina je že narašla, sem imela dva otroka, pa mama brez pokojnine. No, pa dokler je bil mož, je to šlo. Potem, ko sem pa ostala sama, ker je on tako nenadoma umrl, sem pa rekla, pa mi ne bomo preživeli, ne? Kmečki glas ni bila dobro zaslužiti, bila je pa dobra služba. A veste kako? Tja, kamor si rad hodil, jaz sem kmečki živela ali pa ljudi poznala, pa delavski in to mi je bilo zelo blizu. Tako sem pisala še potem za nje, ampak sem pa zaprosila za uredništvo in sem to dobila. In tisti je bilo pravi, a drugi da je bilo dobro, ampak jaz sem prišla tam čisto ob živce, pa nič nisem pisala. Nič nisem napisala tistih 7 let, ampak čisto nič. Ker, veste kaj, ni ljušno biti, ni lahko biti pošten, kadar imaš denarjem opravka. Ker te drugi celo napeljujejo ali zapeljujejo. Joj, pa lej, pa dali bo toliko veliko glas. Ampak dej se pravi, da bi rajši dali motor, to moso, ne? A nimaš ti enega sina, pa vzemi tisti motor, no? Pa dali bo toliko cenežga. Jaz sem rekla, ne. Zato jaz vem, kako se tile ljudje mučijo, ki imajo vso možnost priti do denarja, ampak enkrat prvič kloneš, potem si pa zašit, ne. Pa pa lahko greš samo v vodo ali pa kradeš naprej. V bistvu torej v tem poklicu urodniške niste preveč uživali, če tam zdaj? Ne, imela sem dobre sodelavce, pa dosti je bilo naročnikov takrat, vse drugo je bilo dobro, samo res je to stalna skrb, če hočeš biti dober urednik. In rekli so, da je takrat bil prosvetni delavc dober časopis. Ampak jaz sem pa čisto došla, vedela sem, da me bo kap, če bom še čas ostala. Tam ste se potem upokojili? Ne. V tej službi? Potem sem šla pa na slabše mesto, potem sem šla pa vse, slišalo se je lepo, tam na komiteju za informiranje, ampak jaz sem delala take drobne biltene za koliko je 34 radijskih postaj slovenskih, mislim, da jih je bilo 34 po svetu, pošiljali smo. Tam, kjer so časopisi slovenski izhajali, v vse kontinente, ne samo Amerika ali pa Nemčija, Francija, čist posod. In to je bilo treba napisati, če je bilo vsak teden, vsake 14 dni.
Tako 14 dni. In to je bilo, za me je bilo to lahko. Brala sem vse časopise jugoslovanske, so mi prenesli na mizo, ker tam imaš služabnike pri izvršnem svetu, ne? In vse to pregledaš, ampak potem pa jaz, če del tajši je bil ta bilten. In potem enkrat pride na dred šef, da kaj jaz to mislim, da vedno manjše delam. Sem rekel, čujte, ampak a veste, kaj je pravilo tega? Da mora biti poročilo resnično, potem pa pozitivno, to se pravi, dobra vest mora biti, ne? Zanimivo. Pa zanimivo, ja. Zdaj pa to zanimivo, pa dobro je še šlo, ampak resničnih vesti je bilo vedno manj. A veste, in je bilo, jaz se rekla, jaz vam lahko vsak teden napišem svoje, če smem. Jaz bom vse zgodbe zbrala, napravila skupaj. Ampak to ne bo res. Ker takrat je stvar šla ponekod malo težko in je bilo vedno manj takih vesti. Takrat je pa potem res nastala kriza tudi pri meni, ne. Pri zdravju nastane kriza, že vse. Ampak zdržala pa sem do konca tam. Ker rekli so, da naj polovično delam, ker sem pač zdravstveno hirala. Pa rekli, kdo vas bo povzel? Jaz sem rekla, tukaj bom ostala, kjer sem.